Spoštovani generalni direktor direktorata za podnebne politike Ministrstva za okolje, podnebje in energijo, gospod Andrej Gnezda. Spoštovana soavtorica razstave Na vroči strani Alp, doktorica Renata Karba. Spoštovani podžupan Mestne občine Celje, gospod Uroš Lesjak. Spoštovana gospa Andreja Arjavec, direktorica Tehnoparka Celje. Spoštovana magistrica Maja Vogler, direktorica Zavoda Celeja Celje. Tudi predstavniki kulturnih institucij v Mestni občini Celje, drugih organizacij, dragi dijaki, profesori. Lepo pozdravljeni, dober dan in dobrodošli na Krekovem trgu. Ste nudila Zavod Celeja Celje in Mestna občina Celje. Zato zdaj najprej k besedi vabim gospoda Uroša Lesjaka, podžupana Mestne občine Celje. Lahko smo tudi hvaležni, da v Celju imamo prostor, prostore, urejeno mesto, sprehajalne steze, da lahko gostimo to vrstne razstave, ki so vsekakor luč tega, kaj počnemo z okoljem. Odnos do okolja se ne začne kar s pripovedjo. Odnos do okolja se začne z zgledom. Odnos do okolja se začne že v vrtcu, odnos do okolja se začne z vsemi informacije, ki jih sprejemamo skozi naše življenje. Zato je zelo pomembno, da se včasih zazremo v sami sebe, okolico, v kakšnem okolju živimo, kaj nam ponuja industrija in kako mi na to odreagiramo. Kajti od naših prednikov smo prevzeli okolje takšno, ko je, narava takšno, ko je, ampak v zadnjih 100 letih smo bili predvsem zelo, zelo mačehovski do tega, kako upravljamo z okoljem. Upam, da se ti opomniki ne končajo s to razstavo, ki bo z nami kar nekaj časa. Tako da, pa lepo uživajte in dobrodošli po Celju. Srečno. Najlepša hvala, spoštovani podžupan. Pobudnica oziroma pobudnik te razstave je Tehnopark Celje, največji znanstveno-zabavni park v Sloveniji, na katerega smo v Celju zelo ponosni in zato k pozdravu zdaj vabim direktorico Andrejo Arjavec. Spoštovani gostje, dragi prijatelji zelenih idej. Z velikim veseljem spoznavam, da danes tukaj zbrane zagotovo povezuje en skupni cilj. Verjamemo v bodoče rodove in stremimo k oblikovanju zelene miselnosti naših najmlajših generacij. V Tehnoparku Celje se zavedamo, da je okoljska trajnost v današnjem času eden izmed najpomembnejših izzivov vseh nas. Naše potovanje v trajnost ni le učna pot, temveč tudi pot polna praktičnih izkušenj. Z organizacijo kreativnih trajnostnih delavnic spodbujamo k kritičnemu razmisleku o nevarnosti odpadkov za okolje in iskanju trajnostnih rešitev za njihovo zmanjševanje. Zabavna ustvarjalnost je zelo zaželena veščina v našem svetu hitrih sprememb ter osebnih in poklicnih zahtev. Šolskim programom Ekologija, projektom Od odpadkov do energije ter solidarnostnim projektom Recept trajnost po mojem okusu dokazujemo svojo zavezanost k oblikovanju pozitivnih, praktičnih izkušenj s trajnostnim življenjem. Po odprtju in ogledu razstave vas vabim, da si ogledate še predstavitve naših kreativnih trajnostnih delavnic. Skupaj lahko naredimo razliko in ustvarimo boljši, zeleni svet za naše otroke in vse prihodne generacije. Hvala še enkrat in lep dan še naprej. Hvala lepa, spoštovana direktorica. Ne bo nas odpihnilo, trdno stojimo na tleh. Avtori razstave so pri Slovenski fundaciji za trajnostni razvoj Umano Terra in zelo veseli smo, da je z nami soavtorica razstave. Dobrodošli v Celju, doktorica Karba, izvolite. Za povabilo na odprtje naše razstave in predvsem hvala lepa Tehnoparku Celje za postavitev razstave tukaj pred Celjskim domom. V Umano Terri smo zasnovali tole razstavo v želji, da pokažemo
po Sloveniji, kako se bodo odrazile podnebne spremembe v naslednjih desetletjih. Sprememb podnebja imamo dan danes na voljo zelo napredne podnebne modele. Predvsem pa upam, da vas bo razstava motivirala, da se aktivirate na področju blaženja podnebnih sprememb v vseh svojih vlogah. Kot posamezniki, v svojih družinah, v šoli, na delovnem mestu, kot odločevalci. Skratka, vsi imamo tukaj zdaj eno pomembno nalogo. Želim vam veliko sreče pri tem in hvala lepa za pozornost. Najlepša hvala. Doktorica Renata Karpa, res je morda en sam človek, vsaj zdi se tako, ne more narediti veliko, ko pa to postane vas ali pa celo mesto ali pa cela država, potem se pa že pozna. In vsak od nas je lahko promotor prijaznega odnosa do okolja. Veseli smo, da je z nami tudi gospod Andrej Gnezda, dobrodošli v Celju, z veseljem tudi vas kot predstavnika Ministrstva za okolje, podnebne in energijo. Vabim, da nam namenite nekaj besed. Izvolite. Spoštovani podžupan, spoštovana direktorica, hvala za organizacijo te razstave, hvala za možnost, da tudi nagovorim vaše dijake danes. Dijaki, živjo, lep pozdrav. Razstava, ki je za menoj na vroči strani Alp, je nastala v okviru enega projekta, ki ga vodimo na Ministrstvu za okolje, podnebje in energijo. Resnici na ljubo sva jo pisala skupaj z Renato pred parimi leti in tisto, kar je nekako, ko sem skupaj z Renato pisal to razstavo, mene osebno najbolj bolelo ali pa prizadelo je, kaj se bo dogajalo z našim gozdom, če ne ukrepamo proti podnebnim spremembam. Mislim, da je tukaj na četrtem panoju prikazuje, kakšne so posledice, kaj to pomeni tudi za sam slovenski gozd. Vemo, da smo zelo gozdnata država, da je to neka funkcija gozd, ki nam jo nudi, da je tudi estetsko, bom rekel, zelo vreden za nas in posledice podnebnih sprememb za naš gozd so lahko, bom rekel, zelo, zelo velike in deloma to tudi čutimo že danes in tisto je bilo nekako, bom rekel, vpliv, ki je mene osebno najbolj takrat nekako prizadel ali pa se dotaknil. No? Zdaj, odkar je nastala ta razstava, kot je tudi že Renata omenila, smo v Sloveniji doživeli že kar nekaj teh posledic podnebnih sprememb na zelo evidenten in boleč način, žal. Tukaj vsak mora v tem delčku zgodbe prispevati svoje. Mi na ministrstvu se trudimo z politikami, spodbujanjem projektov, pa naj gre za obnovljive vire energije, naj gre za trajnostno mobilnost, za izposoje koles, za kolesarsko infrastrukturo ali pa za sisteme daljinskega ogrevanja. Vsak mora prispevati v tej misiji. In jaz vas vse toplo vljudno vabim, da si ogledate razstavo. Upam, da vas spodbudi tudi k temu, da se vsi priključite tej misiji. Misija je v osnovi pomeni dve naloge. Prvič, razogličenje, zmanjšanje emisij toplogrednih plinov v ozračje, da s tem omilimo oziroma probamo čim bolj omiliti posledice podnebnih sprememb. Na drugi strani pa nujnost prilagajanja. Se pravi, da se ustrezno prilagodimo, bom rekel, našo infrastrukturo, našo način pridelave hrane, naš način upravljanja z gozdom, zato da bomo čim bolj odporni na te posledice, ki se jih v neki meri žal ne bomo več uspeli izogniti, kar nam kažejo tudi ti nedavni dogodki, ki smo jih doživljali v Sloveniji. In pa Umanotera je nedavno izdala nov oglični kalkulator na spletu, kjer si lahko izračunate, koliko emisij ustvarjate svojimi življenjskimi navadami in pa tudi kje mogoče lahko kaj izboljšate, zato da bodo te emisije še nekoliko nižje. Tako da vabljeni k sodelovanju v misiji razogličenja. Hvala. Najlepša hvala, gospod Gnezda, za te poučne in motivacijske besede. Vabljeni torej vsi na kolesce, na Celebus, da si naložite našo aplikacijo Centralka, da čim večkrat obiščete Tehnopark Celje, kjer se izjemno trudijo, da bi ozaveščali in učili. Predvsem vas, dijake, pa tudi vse ostale vabim, da obiščete sodelavce in sodelavke iz Tehnoparka Celje, ki so pripravili STEAM delavnico. Lahko si izdelate zanimive reči. Videla sem trakove za lase, pa gumice za lase in verjetno se bo še kaj našlo, tako da prijazno vabljeni. In hvala lepa, ker ste popestrili to odprtje. Zdaj pa vse prijazno vabim, da si razstavo ogledate. S tem je odprta. Hvala lepa in pa prijeten dan vsem v Celju.
Hvala.